Pri začasni rabi, kot že pač beseda pove, gre za rabo prostora v nekem krajšem časovnem obdobju, zapolnjuje neko vrzel, neke stavbe, prostora javnega, privatnega, se pravi neko nedefinirano stanje določenega objekta ali pa odprtega prostora. Začel se je leta 2010 v okviru umetniškega festivala Mladi levi. V resnici je naša pobuda nastajala že prej, ni bila pa toliko artikulirana in v tem času smo potem se najprej kontaktirali okoliške prebivalce, organizirali prvi sestanek in začeli z različnimi akcijami, ki so potekale teh prvih 14. Nam se je zdelo neverjetno, da tako zemljišče lahko, da ga mesto nekako pusti, da tako dolgo čaka zaprto. Ko smo začeli raziskovati, smo ugotovili, da je to zemljišče nekako 6 let, to gradbišče neaktivno 6 let. Ko smo pa noter vstopili, se je pa nekako izkazalo, da je kot kaže, bila ena taka zanimiva situacija, da so zelo na hitro mogli, so zapustili to gradbišče, bilo je pač blazno veliko gradbenih ostankov, nekako na pol začeta in na pol končana situacija. Na tej desni strani dol se vidi do globine vseh podzemnih garaž sosednjih blokov, no, to jaz sem ocenila, da je ne 12 do 15 metrov globoka luknja. Tudi tale betonska ploščad, na kateri zdaj stojimo, pa veliko armiranega betonskega železa, razbitega stekla, izolativnega materiala in tako. To se pravi, to je bilo zapuščeno gradbišče, no. Skratka, zdi se mi pomembno poudariti, da so uporabniki začasne rabe največkrat mladi ljudje, kot je tudi na primeru GT22 v Mariboru, ki si tudi ne morejo privoščiti nekih večjih vložkov v najem ali pa v prostore, in s tem skratka začenjajo svojo poklicno pot ravno v začasni rabi prostora. GT22 je nek trans in interdisciplinarni prostor, ne. V bistvu se Fundaciji Sonda in Ex garaži na nek način ponudila ena zgodba. Privatni lastniki so pristopili k nam in nas vprašali, če bi v prostorih ostali, ne. Se nam je zdelo to najbolj primerno za te prostore, da glede na lokacijo, da se njih napolni z neko mlado energijo, z nekimi projekti, ki bojo v prihodnosti lahko bili prihodnost Maribora. Pač prazna stavba hitreje razpada, hitreje uničuje. Po nekih podatkih prazne stavbe celo 7-krat hitreje razpadajo oziroma se uničujejo kakor polne. Pomembno pa je poudariti tudi to, da ima začasna raba v bistvu prednosti poleg lastnikov in za lastnike in za uporabnike tudi za mesto, ker s tem, ko se nek prostor oživi, hkrati oživlja tudi širšo okolico tega prostora. Uporabniki teh prostorov so hkrati uporabniki nekih storitev v bližini tega prostora, hkrati seveda skrbijo za svojo neposredno okolico. Posebej pozitivno pri našem sodelovanju z GT22 se mi zdi to, da daje neko priložnost mestu in mladim, da dobijo nek svoj prostor, ker trenutno je pač, mislim, da ne samo vezano na državo, ampak v celotnem globalnem smislu se je cel način poslovanja spremenil. Ogromno imamo enih start-upov in
takšno okolje zahteva pravzaprav neke prostore, kjer se lahko da priložnost nekim novim idejam, nekim mladim, svežim idejam. Tako da dejansko daje bodi si ustvarjalcem, podjetnikom, nekim neprofitnim pobudam, organizacijom neko možnost enega novega začetka in samemu mestu in širšemu prostoru pravzaprav neko urbano heterogenost.